stopnice. Terasa. Vrata. Terasa. Predsoba. Spalnica. Tuš. Umivalnik. Vrata od kopalnice. Kuhinja, hladilnik, mikrovalovna, pralni stroj, štedilnik, radiator, starejši kavč, postelje, pomožno ležišče, luči. So nove varčne. Kuhinja. Pralni stroj. Hladilnik, mikrovalovna. Štedilnik. Predsoba, izhod na teraso, kopalnica, stranišče, terasa je v večini v uporabo samo za stanovalce, stanovanja. Hodijo le na podstrešje, kar pa se zelo malo uporablja.